Beletrina niso samo knjige, je tudi način, kako te knjige, avtorji zgodbe, pridejo do ljudi, do poslušalcev, do občinstva, lahko tudi digitalno. Sem Eva Prink-Bogataj, vodja marketinga in promocije na Beletrini, kar je služba 24 ur na dan, 7 dni v tednu, ker je način življenja. Marketing je zelo specifično področje, treba je spremljati vsakodnevno trende, stvari, ki se dogajajo po svetu, različne zgodbe, slediti, kaj je tisto, kar bo ljudi razgrelo jutri, ne samo danes. Na tem področju je Beletrina nedvomno najboljša, na področju digitalne komunikacije je v kulturi Beletrina tista, ki kaže pot. Beletrina pomembno oblikuje slovenski kulturni in družbeni prostor, tako s festivali, različnimi dogodki, gostovanji, dostopnostjo, elektronskimi knjigami. Hkrati pa je zelo, zelo vpeta v mednarodni prostor z mednarodnimi gostovanji, z različnimi projekti, kot je recimo Versopolis in tako naprej. In moja vloga je povezovanje vseh teh najrazličnejših prostorov in realnosti, ker sem nekakšen vezni člen med managementom, promocijo in prodajo. Ne moremo konkurirati z velikani, ki imajo neomejene vire. Lahko pa vendarle iščemo poti, ki so neposredne, ker končno imamo vendarle stik z avtorjem, stik z bralci, ki je neposreden. Kdo je vzhod, lahko na ta način izraziti, da se ne more izgovoriti. Najpomembnejše je, da delam z odlično ekipo, ki zelo dobro sodeluje in skupaj raste. Meni osebno je to najbolj pomembno.